Nepovezani poslanec Ivan Vogrin je na tiskovni konferenci sporočil, da za novega mandatarja predlaga ekonomista Dušana Radonjića. Vogrin je ponovil, da ima za vložitev kandidature zagotovljenih več kot dovolj podpisov, ni pa razkril, ali te podpise dejansko tudi že ima. Dejal je še, da je skupina samostojnih poslancev prepričana, da je treba postaviti ekspertno vlado. Ministre pa bi predlagale poslanske skupine glede na število poslanskih mandatov. Kandidat za mandatarja se danes že predstavlja poslanskim skupinam. Predsednik države Borut Pahor je za namestnika predsednika Komisije za preprečevanje korupcije imenoval Almo Maruško Sedlar in Igorja Lamergraja. Izbirna komisija je predsedniku predlagala 5 kandidatov. Pahor pa je za namestnika izbral profesorico filozofije in pedagogike ter doktorja ekonomskih znanosti z področja informacijsko-upravljavskih ved. Prepričan je, da bodo različne strokovne izobrazbe izbranih članov senata in njihovo dosedanje ukvarjanje s problemi pregona korupcije Slovenije in omogočili uspešno preprečevanje tega kriminalnega pojava. Stečajni upravitelj propadlega bistriškega Granita bo 17. junija še drugič letos skušal poiskati novega lastnika za zdravo jedro podjetja, ki še vedno posluje. Potem, ko mu marca podjetja ni uspelo prodati, je zdaj izklicna cena 10,8 milijona evrov. Na dražbi bo morebitnim kupcem po likvidacijski vrednosti ponujen kamnolom v Polčanah, betonarna in trgovina v Slovenski Bistrici, gradbišče in strokovne službe, zaloga materiala ter prevzem pogodbenih del. Kupec se bo moral tudi zavezati, da bo prevzel vseh 60 zaposlenih. Davčna uprava bo danes vračala dohodnino. Dobili jo bodo tisti zavezanci iz prvega svežnja informativnih izračunov dohodnine za lani, ki so med letom plačali previsoko akontacijo. Zavezanci iz prvega svežnja, ki morajo dohodnino doplačati, takih je slabih 45%, morajo to storiti do pojutrišnjem. Izjema so tisti, ki so na izračun vložili ugovor. Skupni znesek vračil znaša 65,3 milijona evrov. Slovenski športniki so danes obiskali male bolnike na pediatričnih oddelkih bolnišnic v Ljubljani, Mariboru, Celju in Izoli. V Mariboru sta se s kakimi 25 otroki pogovarjala alpska smučarja Ilka Štuhec in Boštjan Kline. Gre za prvo takšno akcijo, ki pa po napovedih Smučarske zveze Slovenije najverjetneje ne bo zadnja. Prizadevali si bodo, da bi takšni obiski po zaključku smučarske sezone postali tradicionalni. Tudi jutri bo spremenljivo oblačno in predvsem popoldne bodo nastale krajevne plohe. V petek in soboto se bo še nadaljevalo nestalno vreme. V petek bo ponekod občasno rahlo deževalo, na Primorskem pa bo nastala kakšna ploha. V soboto so plohe napovedane v popoldanskem času. Danes v dnevniku televizije Maribor. Brezposelni sami ustvarjajo delovna mesta. V Lovrencu na Pohorju tako pridelujejo ekološko hrano. Ljudi s čezmerno težo je čedalje več. V Sloveniji je tak celo vsak tretji otrok. Več zelenjave v vsakodnevno prehrano. Strokovnjaki priporočajo kilogram na dan. Novice Štajerske, Pomurje in Koroške ob 18.